Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V oddaji Dober večer, gospod predsednik, je naš gost Jernej Vrtovec, predsednik stranke Nove Slovenije. Verjetno ga bolj poznate, je eden najbolj prepoznavnih ali pa tako poslancev v državnem zboru, že tretji mandat. Pred kratkim pa je postal tudi predsednik stranke. Lepo pozdravljeni. Torej, ne moreva reči, da ste čisto prvič tukaj, ampak v tej vlogi pa res prvič. Ja, pozdravljeni. Ja, v tej vlogi sem prvič na vaši televiziji. Sem pa bil že pred leti kot tiskovni predstavnik Nove Slovenije, ko sem spremljal bodisi Ljudmilo Novak, ali pa potem kasneje tudi, se pravi, ja, poznam VTV. In kot sem rekla, prepoznaven poslanec v državnem zboru, morda pa vsi vendarle ne vedo, odkot prihajate, da ste Ajdovščina je vaš domač kraj? Ja, moj domač kraj je v bistvu ena majhna vasica med Vipavo in Štanjelom, se pravi Vipavska dolina. Živim pa z družino, z ženo smo se ustvarila družino v Domžalah, tako da imam bližje do službe, pa tudi bližje do vaših krajev, če je potrebno iti na teren, ki so zelo lepi. Tako da nekje blizu prestolnice se pa redno vračamo nazaj domov v Vipavsko dolino. Ja. Po izobrazbi ste teolog, verjetno vas večkrat vprašajo, zakaj ste izbrali ta študij, pa kako ste se potem odločili za vstop v politiko že zelo mlad, že pred študentskimi leti, mislim, da. Ja, zelo zanimivo vprašanje. Jaz sem teološko fakulteto izbral zaradi tega, ker ponuja neko širino. Ne samo širino, ampak tudi dodatna znanja z področja filozofije, sociologije, psihologije, torej tudi družbenih ved in hkrati o kulturi, običajih, ne samo v Sloveniji ali pa na stari celini, ampak tudi drugod po svetu. Zlasti sem se veliko ukvarjal z Bližnjim vzhodom, tamkajšnjimi kulturami. In še danes, večkrat sem bil v Bližnjem vzhodu, večkrat v Izraelu, tudi v Palestini, da ne bo pomote. Politika pa me je premamila že v mladosti. Jaz sem vstopil v Novo Slovenijo že leta 2003. Že predtem sem spremljal politično dogajanje že v osnovni šoli, pa niti ne samo politično, slovensko politiko, ampak zlasti družbene pojave, dogodke v družbi. In potem sem pač začel s študentskimi leti, sem začel se politično udejstvovati, najprej v podmladku stranke, ker sem bil predsednik tega podmladka, potem sem bil tiskovni predstavnik stranke, sem delal z Ljudmilo Novak, Lojzetom Peterletom, Matejem Toninom. Takrat smo imeli številne aktivnosti širom po Sloveniji. Stranko smo skupaj vrnili v državni zbor. Potem sem pa bil prvič izvoljen leta 2014. Se pravi, od takrat naprej pa sem poslanec državnega zbora. Z veseljem opravljam to delo. Lahko pa rečem, da enkrat je bolj pestro, enkrat manj. Vedno pa je zanimivo, zlasti, če gledamo na to, kar zahtevajo časi. Nekateri politiki so pasivni in hodijo samo glasovati ali pa so v državnem zboru. Nekateri pa spremljamo tudi širše družbene pojave, se s tem ukvarjamo in ta trenutek je geopolitika, geostrategija zelo zapletena. Pred nami so pomembni izzivi in to me zanima. Kakšne izzive lahko jaz, kot predsednik Nove Slovenije, kot poslanec državnega zbora, dam v luči teh pojavov. Mene me zanima, kje se lahko slovenska politika poenoti okrog 3-4 ključnih izzivov, ki so pred nami. Morda samo omeniva, tema diplomske naloge vaše je bila zanimiva. Kaj ste izbrali? Ja, moj mentor je bil škof Jamnik. Moja tema diplomske naloge pa je bila nadškof Šuštar in osamosvojitev Slovenije. Takrat sem ga poimenoval nadškofa Šuštarja kot pozabljenega osamosvojitelja. Veliko se govori o politikih, kulturnikih, ki so pripomogli k slovenski pomladi, k osamosvojitvi, demokratičnim procesom. Na tega gospoda pa se je pozabilo in šel sem v arhive, pridobil številne dokumente, ker kaže na to, da njegov mednarodni ugled, njegova persona, osebnost, je zelo pripomogla k temu, da je Slovenija bila zelo hitro tudi priznana. Njegovi pozivi mednarodni javnosti so bili zelo pomembni. Torej, odigral je pomembno vlogo v obdobju slovenske demokratizacije in osamosvojitve Slovenije
in iz tega diplomske naloge sem tudi potem izdal knjigo. No, povedali ste, da ste bili poslanec, bili ste pa tudi infrastrukturni minister, ne? Kaj štejete recimo za uspehe tistega obdobja 2 let, mislim, da, ko ste bili infrastrukturni minister? Ja, eden izmed ključnih uspehov zagotovo je bil to, da smo v mojem mandatu začeli graditi 3. razvojno os. Žal je danes še nimamo, ampak tukaj v neposredni bližini pri Velenju smo začeli graditi odsek Gaberke. Na to imam lepe spomine. Sem pa pričakoval, da se bo v roku 4-5 let ta odsek proti Slovenj Gradcu tudi zaključil. Začel sem tudi tisti odsek Jenina, ne? Žal pa ne vem, zakaj se zavlačuje z gradnjo od Prebolda pa do Velenja, ki je zlasti za Velenje. Ja. Se pravičujem, od Šentruperta, ne? Proti Velenju, ki je zlasti za Šaleško dolino ključnega pomena. Ne? Se pravi, jaz mislim, da bi lahko v tem času že odprli ta severni del 3. razvojne osi od Velenja proti Slovenj Gradcu, vsaj nekaj odsekov. Žal pa, ne vem, nisem več minister, ne vem, zakaj se zavlačuje s tem južnim delom te 3. severnega dela razvojne osi. Ampak kot kaže, ima Slovenija težavo z infrastrukturnimi projekti, ker se vsi tako rokovno kot finančno potem, ne bom rekla sfižijo, ampak povečajo. A je to, ne vem, neka naša posebnost? Ali zakaj tako? Ma glejte, infrastrukturni projekti, zlasti tako veliki kot je 3. razvojna os, so zelo specifični. Ne? Največji problem v Sloveniji so različne iniciative, pa pridobivanje različnih soglasij, gradbenih dovoljenj, kajti to se vleče leta, ne? Nekje tudi desetletja. Kar se tiče pa financ, ne? Ja, tukaj so pa simbol aneksov, ne? Kot nekih nadplačil za neopravljeno delo. Zdaj, eni aneksi so upravičeni, eni so neupravičeni. Predvidljivost gradnje 3. razvojne osi je v bistvu takšna, ko bi lahko rekli, da so aneksi, več ali manj jih ne bi smelo biti. In tukaj je zelo pomemben nadzor, ki ga mi vršimo. Ne? Se pravi, država bi morala povečati nadzor nad samo gradnjo in pretokom denarja. Ne? Zaradi tega, da se zagotavlja transparentnost, ne nazadnje gre za davkoplačevalski denar in zaradi tega je potrebno biti pri teh projektih, kar se da, transparenten. Še enkrat, pa izkoriščen to dajo, pri strateških infrastrukturnih projektih bi moral obveljati nacionalni ali pa nadnacionalni interes, naprimer prebivalcev Velenja, prebivalcev Koroške, zaradi tega, da pridemo do te 3. razvojne osi. In ne interes nekaj posameznikov, ki blokirajo gradnjo ali pa so v preteklosti blokirali gradnjo tega dela ali pa enega dela te 3. razvojne osi. In še drugi projekt, na katerega sem ponosen, v mojem času se je začelo graditi tudi drugi tir. Naredili smo e-vinjeto, v mojem času smo prepovedali prehitevanje tovornjakov. Mehen korak, ampak zelo težko usklajevanje, zaradi tega, ker to ni bilo tako enostavno narediti. Ne? Zlasti pogovori s prevozniki so bili kar mukotrpni, ampak na koncu sem jaz tukaj vztrajal. Žal pa se tega vsi prevozniki ne držijo, zaradi tega, ker nimamo več avtocestne policije. Tudi to je bil eden od projektov, ki je bil tako mešano sprejet, ne? Eni za, eni proti. V Sloveniji se radi polariziramo, ne samo, da se ne strinjamo o vsem, ampak smo si nasprotnega mnenja. V sedanjem poslanskem mandatu, ne bova zdaj šla čez vse vaše mandate, kaj ste počeli, ampak v sedanjem ste predsednik Komisije za nadzor javnih financ. In tu je tudi veliko razprav, davčne olajšave, ja, davčne olajšave, ne, ali je obremenitev večja ali obremenitev manjša. Ali nas mora skrbeti za javne finance zdaj v tem času, ko seveda vaša stranka ni v vladi, ne? Zdaj, objektivno gledano, moramo v ta kontekst vzeti tudi mednarodne dejavnike, ne? In sicer, da se nemško gospodarstvo ohlaja in Nemčija pa je naš največji trgovinski gospodarski partner. Tudi v teh krajih, ne, na Štajerskem, na primer, imamo veliko število podizvajalcev za nemško avtomobilsko industrijo, ki v bistvu ima slabe čase, ne, in tudi obeti niso najboljši.
Nemčija, Avstrija in druge države se ohlajajo. Vemo, kaj to pomeni za Slovenijo. Zakaj nas mora skrbeti? Zaradi tega, ker Slovenija na to ohlajanje Nemčije ni najbolj pripravljena, zlasti zaradi tega, ker se povečuje javnofinančni primanjkljaj. V letošnjem letu je naš primanjkljaj predviden za 2 milijardi evrov. Tudi tej predvolilni bombončki ali pa bombonjere, ki se dajo v različnih oblikah, ne pripomorejo k temu, da bi ljudje recimo bolje živeli, ne? Ampak so v bistvu samo začasni ukrepi pred volitvami, na račun v bistvu vseh davkoplačevalcev sicer, ampak ta vreča ni brez dna, ne? In kar danes naredimo primanjkljaja, se v bistvu zadolžujemo za prihodne generacije, če pa naša gospodarska rast še malo bolj zaniha in ima še večji upad, potem bo pa to odplačevanje toliko dražje oziroma toliko težje. Torej, ko govorimo o denarju, o financah, državnem proračunu, tukaj ne smemo biti populisti, ampak razmišljati res trezno. Ne glede na to, da so volitve in verjamem, da vlada razmišlja tudi predvolilno pri tem, ko deli različne ugodnosti. Bi lahko rekli, da nekako predvolilno obdobje se je že pričelo? Ja, že davno. Ne samo kar se tiče deljenja bombončkov, ampak jaz sem zdaj zelo kritičen do enega ukrepa in oziroma je nesmiseln. Zdaj podaljšujemo veljavnost vinjet. V redu, ampak zastoji bojo še vedno ostajali. Iz Velenja do Ljubljane danes zjutraj rabiš skoraj 2 uri. Vse stoji od Trojan že naprej. In lahko rečem, da je potrebno ljudem vrniti finančna sredstva, zaradi tega, ker stojijo v gnečah. Ampak s tem nič ne naredimo, če ne zboljšamo pretočnosti. Druga stvar, ki pa se mi zdi tudi tako zelo populistična, je recimo, da se en del slovenskega avtocestnega omrežja, obalna cesta, se je nedavno izvzel iz sistema cestninjenja. Ja, pa dajmo izvzeti še kakšno drugo hitro cesto potem takem. Saj ljudje so prizadeti zaradi gneč povsod po državi. Se pravi, tej predvolilni bombončki ne pomagajo ali pa ne pripomorejo k temu, da bi ljudje bolje živeli, ampak služijo le predvolilni aritmetiki v državi. Te zapitke pa bomo potem kasneje morali vsi plačati. Stranko Nova Slovenija, Krščanski demokrat, je leta 2000 ustanovil Andrej Bajuk. Drži, je desno-sredinska, krščansko usmerjena stranka. Zdaj ne bova seveda o volilnem programu ali pa o samem programu, ampak vendarle morda pa nekaj točk, kaj je za vas najpomembneje pri tej stranki. Tukaj treba eno stvar razumeti glede Nove Slovenije. Nova Slovenija je močna, robustna, konzervativna stranka. In te vrednote konzervativnosti so univerzalne. Ko govorimo o konzervativnosti, govorimo hkrati tudi o prihodnosti. Kaj spravimo v konzervo? Spravimo tisto, kar lahko ohranimo, zaradi tega, da bomo imeli hrano še za nekaj časa naprej. Torej, hranimo vrednote, ki so ne samo bile včeraj, ne samo ki so danes, ampak ki so tudi za naše zanamce. In to so absolutno pravičnost, varnost, dostojanstvo, svoboda. In ta svoboda, se pravičujem, ne z veliko, svoboda z malo, svoboda posameznika. In mi vedno govorimo o prihodnosti s spoštovanjem do naših izročil, do naše preteklosti. Kajti, če ne veš, kdo si, če ne veš, od kje prihajaš, potem ne moreš razumeti, kaj so tiste potrebe, ki lahko Slovenijo, družbo, posameznika definirajo v prihodnosti. Zaradi tega vedno poudarjamo naša izročila, poudarjamo korenine, s tem, da pa smo seveda imamo vizijo in usmerjeni s posameznikom naprej, kot individuum v prihodnost. Ne samo države, ampak družbe kot celote. No, kar nekaj predsednikov je imela v tem obdobju Nova Slovenija. Zakaj ste se vi zdaj odločili kandidirati za predsednika? Enega protikandidata ste imeli? Glejte, prišlo je pač tako, da je Matej Tonin zaradi različnih razlogov, moj predhodnik, sporočil, da na bližajočem kongresu ne bo več kandidiral. V poslanski skupini, pa tudi med članstvom smo imeli številne diskusije.
Imel sem podporo poslanske skupine, potem mladih v stranki, ki so zelo močni, pa tudi obrtnikov in podjetnikov. Vi veste, da je fokus Nove Slovenije zelo močan na obrtnike, podjetnike, na razumne davke ter na mlade. In zaradi tega te podpore, ki je bila zelo široka, sem se odločil, da grem v to, pa tudi zato, ker imam vizijo in imam tudi že dovolj izkušenj in znanja, da lahko predstavimo Sloveniji, ljudem, prebivalkam in prebivalcem, alternativo zdajšnji oblasti, alternativo temu kaosu, v katerem smo danes, kot smer vizije, stabilnosti, tudi reda in svobode za posameznika, da lahko izpolni svoje cilje, ki jih ima znotraj družbe. Kakšne cilje ste si kot predsednik zadali pri vodenju stranke? Veste kaj, jaz ne bom govoril o odstotkih. Ne, jaz bom govoril o tem, da Slovenija potrebuje razvojno koalicijo, ki je usmerjena v prihodnost, in rezultat Nove Slovenije je tisti, ki bo vzpostavil to razvojno koalicijo. Brez Nove Slovenije ali pa s šibkim rezultatom Nove Slovenije, potem ne bomo imeli razumnih davkov, potem bomo še vedno se prerekali okrog nekaterih tem, ki so v bistvu stranske, niso jedrne, in ne bomo imeli vizije. Torej, Nova Slovenija je porok za stabilno državo, za ustaljene tirnice, hkrati pa za vizijo in pogled v prihodnost. In v tem kontekstu govorim, naš rezultat je razvojna koalicija. Ampak verjetno na volitvah pričakujete več poslancev, kot jih imate zdaj, oziroma kaj bi bil uspeh? Glejte, se pravim, če bo moj rezultat, naš rezultat, pripomogel k temu, da dobimo razvojno koalicijo znotraj desno-sredinske vlade, potem bo bil to zame uspeh. Danes Slovenija potrebuje drugačno vlado, kot pa jo imamo. In prihajam sem zato, da spremenim ta potek dogodkov, ki se kažejo danes pod vlado Svobode. Seveda je več organov v stranki, je pa tudi več zvez, tudi generacijsko. Omenili ste mlade. Ja, imamo zelo močen podmladek. To je Mlada Slovenija. Sem vesel, da pridobivajo veliko število članic in članov, študentk in študentov. In v mladih je naša moč. Mladi so naš potencial. In če tudi gledamo različne ukrepe, ki se sprejemajo v državi, so žal mladi postavljeni tako na stranski tir. Sam sem bil predsednik podmladka Nove Slovenije, sem se takrat začel politično udejstvovati in lahko rečem, da to je odlična izkušnja, ne samo za to obdobje mladosti, ampak tudi tako za naprej, za prihodnost in razvoj posameznika. Torej, mladi so naša prihodnost, tudi v luči tega, ko govorimo o demografiji. Lansko leto se v Sloveniji rodilo le 16,000 otrok, kar je najmanj do zdaj. In pred nami je to vprašanje demografije in rodnosti res ključno. Tukaj se vsa smisel začne in vsa smisel konča. Brez Slovencev pač ni Slovenije, brez ljudi, ki so tukaj, ne moramo pričakovati močnega gospodarstva, močnega podjetništva, boljših plač, razumnih davkov. In na tem delu bi se morala recimo slovenska politika poenotiti. Imate tudi žensko zvezo? Tudi. Se pravi, imamo žensko zvezo, ženske se pač udejstvujejo v Novi Sloveniji, so zelo aktivne, tega sem vesel. Zvezo seniorjev, kmečko zvezo, če želite, klub županov in svetnikov. Se pravi, Nova Slovenija je univerzalna politična sila, ki je vključujoča in v kateri se lahko najde vsak. Mnogokrat se žal nastaja vtis, Nova Slovenija je samo za določene skupine ljudi, ali pa politika ne. Mi ponujemo odgovore za različne generacije, za različne skupine ljudi in vsak je dobrodošel. Vsak je dobrodošel, da se udejstvuje pri tem, ko zasledujemo, kaj je tisto ključno, kaj je tisto dobro za to državo. Kako je s financiranjem strank?
tudi sami ste se znašli v eni aferi, ampak verjetno pridobivanje sredstev za delovanje za predvolilno kampanjo je kar zahtevno delo za predsednika. Ne vas tukaj popravim. Tisto, kar je bilo v medijih, ni bila nobena afera, ampak bombice, ki so prihajale z nasprotnih političnih taborov, zaradi tega, da se pač onemogoči Novo Slovenijo in da ne pridemo do razvojne desnosredinske vlade. Ampak na koncu se je izkazalo, da od tega praktično ni nič. Tukaj je popolnoma vse bilo upravljeno zakonito. Vsaka stranka se pač financira iz proračunskih sredstev in tudi Nova Slovenija se pač v skladu z zakonom financira. Lahko rečem, da če nam nekatere stranke vladajoče koalicije očitajo obvodno financiranje, ne, to ne drži. Ne se pa vprašajo, kako so oni čez oceansko financirani. O številu članov verjetno ne boste govorili, ste pa zadovoljni, želite povečati to članstvo vseeno? Nova Slovenija ima približno 10.000 članic in članov. Poleg tega imamo še skoraj 9.000 simpatizerjev in smo zelo močno organizirani, prisotni skoraj v vsaki slovenski občini. Zaradi tega je ta mreža, ta potencial tako velik in zaradi tega sem jaz tudi optimist, ne? Ker imamo srčne, dobre ljudi širom po državi na terenu, ki se iz dneva v dan borijo, tako na lokalni ravni kot na državni ravni udejstvujejo. In to je dobro, ne? Da je posameznik, ki je sposoben tega, družbeno, ne, aktiven. Torej, naš cilj je seveda povečevati članstvo, in to tudi počnemo, ne. Iz meseca v mesec imamo več članic. Mislim, da pridobivamo na mesec po 100 članov, ne. Se pravi, stranka Nova Slovenija raste, je v vzponu, zdaj rečemo tako, z novim vodstvom, z novo močjo, je teren z novim vodstvom absolutno bolj na nogah, je neka nova vizija, neka nova moč, in ljudje pač prepoznavajo to, da je Nova Slovenija dobesedno ta trenutek v akciji. In imate tudi kot poslanci, mislim, da regijske obiske, da hodite, kako določite program, kaj boste gledali, kam boste šli? Mi gremo povsod. Seveda, Slovenija ni le Ljubljana. Slovenija je lepa zelena dežela, edinstvena, in ki ima krasno podeželje. In ne, zdaj smo bili prejšnji teden, smo bili na Notranjskem, bili smo že na Koroškem, bili smo povsod, ne, in predstavljamo na ta način alternativo, hkrati pa tudi kažemo, da je naša stranka, da je NSI tista, ki zna biti blizu ljudem, ne, da jih posluša, da jim prisluhne. Obiščemo gospodarstvenike, pa ne te velike gospodarske podjetja, ne, ampak male obrtnike, tiste, ki se iz dneva v dan borijo, ki imajo par zaposlenih in jim ni lahko, veste, ni lahko plačevati davkov, ni lahko se soočiti z birokracijo. In mi želimo njim prisluhniti zdaj v opoziciji, da lahko potem, po volitvah, v vladi, uresničimo to, kar oni nam predlagajo. In imamo zdaj na podlagi teh obiskov že spisan program, kaj so prvi ukrepi. In prvi ukrepi so zagotovo razumni davki, zaradi tega, da bodo ljudje lahko imeli tudi višje plače, in nična birokracija. Se pravi, stremimo k temu, da bodo podjetja imela in obrtniki predvidljivo poslovno okolje, da bodo zaradi tega tudi ljudje, ki so zaposleni pri teh podjetnikih, imeli lahko višje plače. Danes pa dajemo tako bombončke, namesto da bi imeli sistemski ukrep, da na račun zakona o dohodnini ima posameznik višjo plačo, ampak ne na račun tega podjetja, ampak na račun države. Smo ena izmed najbolj obdavčenih držav, ko govorimo o davku ob plači. To so številke OECD-ja. In mi želimo to spremeniti. Te davki se morajo spustiti, da bo posameznik ostalo več denarja v denarnici in da bo zaradi tega lahko bolje živel. To predvidljivo okolje je, pravzaprav vsi govorijo o tem, da bi moralo biti gospodarsko okolje predvidljivo, pa so zadeve čedalje bolj nepredvidljive, bi nekako lahko ugotovili. Ja, žal. Jaz to obžalujem. Zdaj, ko gre posameznik kupiti nepremičnino, verjetno predvidi, koliko ima denarja,
in kako bo tudi to po letih odfinanciral, kako bo vzel kredit na banki. Ko gre obrtnik, podjetnik, ustanavlja podjetje, absolutno predvidi vse številke in podjetniki, obrtniki delajo svoje finančne plane za 1 leto naprej. Medtem ko država dvigne davke običajno nekje oktobra meseca in potem za naslednje leto. To je tisto, kar ljudi boli. Ljudje morajo vedeti, kaj jih čaka, kakšni časi so pred njimi. Če pa na tak način ravnamo, pa je v bistvu zelo mačehovski odnos do obrtnikov ter tudi do posameznikov, ki so tukaj zaposleni. Vi podpirate božičnico, uvedbo božičnice obvezne? Jaz podpiram nagrajevanje zaposlenih, ki se trudijo, ki so pridni, iz dneva v dan so na delovnem mestu in podpiram nagrajevanje tam, kjer to lahko naredijo. Božičnica pa mora biti neobdavčena in prostovoljna. Če jo damo, da bo to obveza, potem lahko to marsikakšno podjetje pošljemo tudi zaradi tega v stečaj. In potem bo tej zaposleni prijeli do božičnico, ampak hkrati tudi odpovedi. Neobvezna zaradi tega, ker če damo, da je božičnica obvezna, ni nič drugega kot nov prispevek ali pa nova dajatev, kar pa je narobe. Torej, in že zdaj, tisti obrtniki, podjetniki, ki zmorejo, dajo ljudem božičnice, jaz z njimi govorim, dajo božičnice, so zadovoljni, tudi zaposlenimi, jih nagradijo. So pa nekateri ki mogoče tega tudi ne zmorejo in jih moramo imeti tudi v oziru. Torej, instrument nagrajevanja mora biti kot nagrada, ne kot obveza. Ampak ena stvar pri božičnici. Zdaj vlada predlaga, mislim, da okrog 600 evrov, da bo ta božičnica. Jaz naj povem, da s tem, ko je obstoječa vlada razveljavila zakon o dohodnini prejšnje vlade, ki je predvideval višjo splošno olajšavo, je imel to splošno olajšavo, ko je ta zakon razveljavila, v bistvu v 3 letih vzela 3 božičnice. Ta splošna olajšava je človek, ki je dobil s povprečno plačo, pri njegovem netu, je dobil na letni ravni 1200 evrov več denarja. S to razveljavitvijo je dobil 1200 evrov manj denarja. Torej, mi smo celo božičnico tem ljudem že vzeli na račun tega, da je država pobrala več davkov. Torej, treba razbremeniti delo, podjetja pa bojo sama nagrajevala svoje zaposlene, v to sem prepričan, rabimo pa spodbudno okolje. Ste še verjetno za uvedbo razvojne kapice, tako imenovane za pritegnitev strokovnjakov v Slovenijo, pa mislim, da je bil vaš predlog, da bi vsak, ki se vrne v Slovenijo, bil oproščen plačila dohodnine? Ja, gledajte, zdaj to so ukrepi, ki pomagajo pri razvoju države, oziroma da dobri kadri ostajajo tukaj. Ne smemo pa pozabiti tudi tiste, ki prejemajo minimalne plače. Tiste, ki imajo povprečno plačo, ki imajo doma družino, otroke in se iz dneva v dan ostajajo, hodijo zgodaj v službe, se borijo. Tudi te ljudje si zaslužijo dostojne plačila za opravljeno delo. Torej, ja, razvojna kapica je pomembna, je potrebna, da zadržimo v Sloveniji dobre kadre. Pri tem pa bi izpostavil eno stvar. Zlasti mladi, stari med 25 in 32 let, si zaslužijo nižje davčne obremenitve. Zakaj? Z 2 vidikov. S tem bi jim ostalo več denarja v denarnicah na račun opravljenega dela. Ko jim ostane več denarja, pa drugič, lažje kupijo stanovanje, zgradijo svojo nepremičnino, bolj so kreditno sposobni. In s tem rešujemo tudi demografsko zimo. Pravi, ljudje najprej rečejo, mladi rečejo, najprej rabim stanovanje, potem bom pa razmišljal o otrocih. In tukaj ta bistven element, da mladim je treba omogočiti, da njihovo produktivnost, njihove ideje, njihove vizije, mi imamo izvrstno mladino v tej državi, res imamo potencial, da jih tukaj zadržimo in da jih skozi davčne razbremenitve, da jim omogočimo, da pridejo do nepremičnine in da si ustvarijo družino. Ampak kadrovsko problematiko rešujemo tudi z migracijami, z ekonomskimi migranti. Kako pri vas gledate na to?
Jaz si drugače ne gre. Ne. Za določene specifična dela v bistvu v Sloveniji ni več delovne sile, ampak kljub temu dovolite en poudarek. Ne. Kljub temu, da imamo zgodovinsko najnižjo brezposelnost, imamo še vedno nekaj 10 tisoč ljudi, ki je na zavodu. Ne. Zdaj nekateri ne zmorejo delati, tem je treba pomagati. Nekateri pa zmorejo delati, pa tega nočejo. Kar je krivično do tistih, ki delajo za minimalno plačo. In mi smo se šteli, koliko dobi posameznik, samska oseba, ki ne dela, prejema pa socialno pomoč, in koliko dobi samska oseba, ki dela, pa ne prejema socialne pomoči. In sta v bistvu skoraj izenačena. Mi moramo nagrajevati ljudi, ki delajo, ne tiste, ki nočejo delati. Tisti, ki pa ne zmorejo delati, pa imamo za to socialno državo, da jim pomaga. Kadrovsko stisko, seveda, kadrovsko problematiko, ne, je seveda potrebno tudi z ekonomskimi migracijami reševati, ampak dolgoročna rešitev pa to ni. Ne. Dolgoročna rešitev je samo to, da rečemo in da naredimo vizijo, da vsak poklic, ne glede na to, kdo si, kaj si, polagalec ploščic, vodovodar, frizerka, kozmetičarka, da je vsak poklic cenjen in da kdor dela, izpolnjuje tudi svoje poslanstvo do svoje družine in ne nazadnje družbeno poslanstvo. Ampak ključen argument tukaj pa še en, in sicer prej smo se že dotaknili demografije. Dolgoročno ne bo šlo, da bomo mi kadrovsko problematiko delavcev reševali samo z uvozom ekonomskih migrantov. Ne. Ampak bo treba prilagoditi tudi šolski sistem, zlasti pa povečati rodnost v tej državi. O konkretnih ukrepih bova drugič za povečanje rodnosti. Ja? Ekonomske migracije, dajmo razumeti, ampak so ta trenutek, jih potrebujemo. Ampak to niso ilegalni migranti. Drži, ne, to je ampak dolgoročno nastajajo tukaj številni problemi. Ne. Prilagoditi treba šolske sisteme potem takem. Prilagoditi treba izobraževalne sisteme, socialne, kulturne sisteme. Pravi, z uvozom samo tudi ekonomskih migrantov se nam spreminja tudi kulturna krajina. Se pravi, pomembno je tukaj se zavedati dejstva, da potrebujemo to simbiozo. Koliko ekonomske migracije lahko Slovenija premore, da obrani in ohrani način življenja, kot ga poznamo. Prej sva govorila o obremenitvah, tudi davčnih. Ena od stvari, ki povzroča slabo voljo, je ta nadomesti oziroma prispevek za dolgotrajno oskrbo. Ne? To je eno tako področje, za katerega se vsi zavedamo, da ta oskrba na nek način mora biti rešena, ampak kako vi ocenjujete zdaj trenutno stanje? Kako bomo lahko še sami odločali, ali bomo šli v dom, ali ne bomo šli v dom, ali bomo moledovali na centrih za socialno delo, naj nam rešijo tako ali drugače naš položaj? Dolgotrajno oskrbo potrebujemo. Ne. Tudi domovi za starostnike so zelo dragi, potrebujemo oskrbo na domu in tako dalje. Se je pa vlada tega napačno lotila. Ne. Mi zdaj plačujemo nek obvezen davek, obvezen prispevek za dolgotrajno oskrbo v višini 2%, nekateri tudi več, 3%. Ne. Na drugi strani pa nimamo te dolgotrajne oskrbe. Imamo zdaj 3 odločbe napisane na kuli, v digitalni dobi smo. Ne. In 1. decembra, kljub temu, da se tam zbira denar, ne, na Zavodu za zdravstveno zavarovanje, kljub temu, da se ta denar zbira, 1. decembra mi te dolgotrajne oskrbe ne bomo imeli. Ne. Plačujejo pa ljudje kar velike zneske. Zlasti me boli ena stvar, da kmetje plačajo 2%. Kmetje. Ker se vsak dan trudijo na tisti svoji njivi, ne. Ker vsak dan delajo poleti, po zimi. Obrtniki, tudi 2%. SP-ji, samostojni podjetniki, posamezniki, 2%. To boli, še bolj boli pa to, da plačuje nekdo, ki ima dopolnilno dejavnost na kmetiji, ali pa popoldanski SP. Tudi z naslova dopolnilne dejavnosti plačuje določen znesek. Ne? Se pravi, plača skoraj 3%. To ni fair, no? To ni v redu. Napačen signal je to tistim, ki delajo in tistim,
ki želijo še več delati, ne, in se trudijo. Dolgotrajne oskrbe pa ni nikjer. Torej, najprej bi morali imeti vzpostavljen sistem, potem bi lahko rekli, ok, bomo pobirali preko nove dajatve ali pa prispevka, pa še to ne na način, da tako močno obremenimo ljudi. Tukaj tudi proračun, ki bi morali širše razmišljati v tem kontekstu. Nima pa tudi ta proračun, seveda, ni to vreča brez dna in zaradi tega tukaj je potrebno vedeti eno stvar. Ne? V proračunu smo mi v 4 letih zvišali odhodkovno stran, odhodke za 4 milijarde evrov. Za 4 milijarde. Pa dajmo se vprašati, a ljudje, ki bolje živijo, glede to, da smo za 4 milijarde evrov dvignili odhodke. Jaz mislim, da ne. Torej, kam gre ta denar? Po eni strani bi bo potrebno razmisliti tudi o racionalizaciji, tudi javne uprave, o digitalizaciji, o zmanjšanju birokratskih ovir in same birokracije, da bomo lahko to odhodkovno stran postopoma zniževali. Ste v vaši stranki podprli ločitev javnega in zasebnega zdravstva? Veste, kaj je problem? Da mi v bistvu, da ta delitev javnega in zasebnega je zelo umetno ustvarjena. Zame je javno zdravstvo vse, ki izpolnjuje neko javno poslanstvo. In veste, zdaj, posamezniku je popolnoma vseeno, kje bo bil operiran in kje bo naredil nek pregled. Važno je, da pride v doglednem času na operacijo ali pa na pregled. Ljudje plačujejo od svojih plač v ZZZS, v zdravstveno blagajno. Čakajo pa leta, da pridejo do določenih pregledov. V Novi Sloveniji predlagamo že dalj časa, da lahko tudi zasebnik naredi določene preglede, zaradi tega, da se zmanjša čakalne vrste. In je to plačano seveda iz Zavoda za zdravstveno zavarovanje. To je pa ta trenutek v bistvu razslojevanje, neko razredno sovraštvo do zasebnikov. Dobili pa smo ne te ločitve, ampak državno zdravstvo. Ne? Javno zdravstvo mora biti po konceptu vse, kar je v doprinos javnemu, javnosti. In jaz nimam nobene težave, da bi to dikcijo razširili v smer, da pač smo odklonilnega odnosa do državnega zdravstva, želimo pa narediti to, da zmanjšajo vse lahko čakalne vrste le, če se tudi zasebniki vključijo v ta koncept, da tudi k njim gre denar od ZZZS-ja in da je posameznik, ki čaka na operacijo kolena 1 leto, lahko gre tudi k privatniku brez tega, da on to plača. Zdravstvena zavarovalnica je to en tak steber moči, bolj kot ne bom rekla čisto samostojen, oziroma tako ima človek včasih občutek, da oni odločajo, kaj bodo plačali, kaj ne. In da se pacienti tudi borijo z njimi, a bo kaj plačano ali ne. Žal. Ta zdravstvena zavarovalnica bi potrebovala temeljito preoblikovanje. Zato velik konglomerat, ki deluje po nekem planu, koliko operacij bo letos naredili, kolka, kolen in tega, nima pa tiste usmeritve k učinkovitosti. In v bistvu ZZZS je tisti, ki usmerja naše javno zdravstvo. Posledica te neučinkovitosti pa so dolge čakalne vrste, dolge čakalne dobe. Ljudje trpijo zaradi tega. Razpad imamo, deloma imamo mi že razpad sistema v zdravstvu. Zlasti se to vidi pri družinskih zdravnikih, družinskem zdravstvu in tako naprej, primarni ravni. Imamo vrhunske strokovnjake, požrtvovalno medicinsko osebje, ampak delovanje samega sistema pa katastrofalno. In začetek sprememb v slovenskem zdravstvu bi moral biti na ZZZS-ju, tej zdravstveni zavarovalnici. Kako pa vidite energetsko prihodnost Slovenije? Tu je bilo tudi veliko razprav, zdaj govorimo o zeleni preobrazbi, izstopu iz premoga. Kako bomo dobili elektriko? Ključno vprašanje naše prihodnosti. Drži.
Sam sem naklonjen obnovljivim virom energije, tudi kot bivši minister, ampak v kombinaciji z jedrsko energijo. Porabe električne energije bodo vedno večje. Zaradi tega je pač treba poskrbeti za to, da poleg obnovljivih virov energije začnemo tudi z gradnjo drugega bloka nuklearne elektrarne v Krškem. Brez drugega bloka energetske neodvisnosti Slovenije ne bo, ampak bomo odvisni od uvoza. Je pa še ena stvar, ne? Ta zeleni prehod v Slovenijo stane zelo, zelo veliko. Ogromno denarja gre. Tukaj je treba biti pameten, racionalen, neentuziastičen ali pa aktivističen v odnosu do zelenega preboja, ne? Zaradi tega, ker aktivizem ne bo pripeljal do končnih rešitev, ne? Mi rabimo močne spote, močne stvari, bodisi hidrodivizije, rabimo 3 nove hidroelektrarne na Srednji Savi. Seveda, rabimo res nove tehnologije tudi na področju jedrske tehnologije, kot so male modularne elektrarne, ampak vse skupaj brez močne jedrske elektrarne, drugega bloka, pač energetske neodvisnosti Slovenije ne bo. Ker snemamo sedaj to v Velenju, naj povem, da velik doprinos, oziroma bo prišlo do izpada tretjine proizvodne električne energije ob zaprtju Teša. In tega se moramo zavedati, da če ne bomo nadomestili Teša, bo Slovenija v bistvu za 1/3 bolj odvisna od uvoza. Še ena stvar, glede sončne energije. Veliko je dilem o tem, reklame za samo sončno energijo. Pa dajmo se vprašati, koliko proizvede Slovenija soncem. To je pod 5%. To ni nič. Zlasti za oskrbo energetsko intenzivnih podjetij je to mnogo premalo. Po noči sonca ni. Železarna pa dela tudi po noči. Pride oblak, sonca ni. Se pravi, mi rabimo stabilne vire električne energije, ne pa obnovljivih virov. Lahko so obnovljivi viri za zdraven, niso pa to stabilni viri, ki bi bili tako potencialni, da bi lahko samo na njih gradili. V zvezi z to sončno energijo in sončnimi elektrarnami je bilo tudi precej razprav glede nove kmetijske zakonodaje. Nekateri so opozarjali, da bodo namesto polj zdaj površine z sončnimi elektrarnami in da ne bo več toliko hrane, ali je to pač neka floskula? Jaz upam, da je to floskula, Zato ker ne moramo in ne smemo okrniti našega podeželja, naših lepot. Zaradi tega, da bi proizvedli minimalno več električne energije. Torej, ja, ne imajo ljudje sončne elektrarne, ampak ne smejo pa tega imeti na račun tistih, ki jih nimajo. Lahko balkonske zaradi mene ne jih imajo, ampak ne smemo pa skaziti našega podeželja na račun tega aktivizma, ki sem ga preopisoval. Torej, podeželje ponavadi v Sloveniji opisujemo tako zelo idilično in zelo romantično, ampak življenje je kar težko na kmetih, bomo rekli. Sam prihajam iz podeželja, sem dejal, da sem pač v majhne vasice v Vipavski dolini. Ma je lepo, Na podeželju je lepo živeti. Človek dobi tam čisto drugačno dinamiko, drugačno razumevanje. Ne moramo primerjati življenja v mestih ali pa na podeželju, absolutno ne. In je lepo, kljub temu, da ni idilično. Veste, človek, ki živi na podeželju, ima otroke, jih mora dati na avtobus, šolske dejavnosti, mora starš voziti te otroke. Se pravi, ni vse poslano z rožicami, ampak Slovenija je tako raznolika in lepa, da se splača vlagati ravno zaradi tega v podeželje, tudi v našo naravo, zaradi tega, da ljudje tam ostajajo.
Če bomo vsi živeli v mestih, v mestnih središčih, če bo centralizacija prevladovala, potem bomo pač skazili to državo. Veste, države brez posameznikov, ki ustvarjajo tudi izven mest, ne, delajo, se trudijo. Te države, takšne države se res plača živeti in to je ta država, ki jo mi rabimo, ne, kot skupnost. Kako pa smo ogroženi zdaj v teh novih geostrateških razmerah? In kaj pravite na te zahteve po večanju obrambnih izdatkov, da tudi Slovenija recimo kupuje orožje, pa niti ne za sebe? Zdaj, varnost je ključna komponenta za razvoj posameznika. Ne? Brez varnosti, v različnih pogledih varnosti, se posameznik ne more razvijati. Ne? Geopolitična situacija pa je takšna, da ko govorimo o varnosti, recimo posameznika v Sloveniji, našega državljana, ne smemo izključiti varnosti, ne, in teh elementov v drugih evropskih državah. Evropa je 500 milijonska, v bistvu majhna, ne? Če primerjamo nas s Kitajsko, z Indijo in tako naprej. Ne? In verjamem, da mnogo ljudi se ne počuti ogrožene zaradi vojne v Ukrajini. Ampak, če ne pokažemo enotne Evrope ob tem, da pomagamo našim rojakom, ne, na drugih delih te evropske celine, ki se počutijo ogrožene strani Rusije, potem se bo zgodil domino efekt. Ne. Danes je Ukrajina, jutri so lahko baltske države. Kaj potem? Ne? Se pravi, jaz podpiram povišanje obrambnih izdatkov. Pa ne samo v kontekstu obrambe, ampak tudi strateške infrastrukture, vojaške mobilnosti in tako naprej. Zakaj? Zaradi tega, ker je to edina odvarčevalna stvar, da lahko živimo še naprej v miru. Se pravi, brez močne zunanje politike, diplomacije in tudi močne vojske, ki vlaga, torej zagotavlja varnost, ne moremo zagotavljati trajnostnega miru. Ampak tudi, kar se tiče zunanje politike v Sloveniji, nismo enotni. Tudi skoraj bi rekli glede osnovnih zadev že ne. Kako vendarle nekako poenotiti, ne pa na tem graditi potem neke politične kapitale? Pa se imate prav z vprašanjem, ne? Nismo enotni. Jaz to obžalujem. Ne? Jaz sem zelo močan pristaš Evropske unije, kljub temu, da ima Evropska unija ogromno napak, preveč zbirokratizirana, preveč administracije in ljudje dejansko ne čutijo. Ne? Ampak taka Evropa nima alternative. In jaz kar malo žalostjo gledam, kako ljudje rečejo, da Slovenija mora izstopiti recimo iz Evropske unije. In kaj potem? 2-milijonski trg bo konkuriral proti komu? Mi smo z vstopom v Evropsko unijo pridobili številne ugodnosti. Smo tudi neto prejemnica Slovenija. Ampak verjetno ves čas pa ne bomo neto prejemnica, ne? Ja, gledajte, jaz si želim, da ne bi bili več neto prejemniki, ker to pomeni, da bi bila naša razvitost večja. Ne? Veste, na ta način se delijo sredstva. Ne? Se pravi, pa ne samo neto prejemniki v tem kontekstu, ampak prost pretok blaga. Schengen, žal, ki ne deluje, ampak je deloval v preteklosti pred migrantsko krizo, pa to so stvari, ki nas kot Evropejce definirajo. Ne? Je pa res, da ima Evropa številne pomanjkljivosti, zlasti ko govorimo o neučinkovitosti sprejemanja zakonodaje, ukrepov in tudi o določenih stranpoteh, ki jih je Evropa naredila v zadnjih letih, tudi ko govorimo o gospodarstvu, o migracijah, ne? Odprtih vratih, o zagotavljanju varnosti. Ko govorimo o gospodarstvu, sem izredno kritičen o tem, da smo sprejeli v preteklosti, v Bruslju so sprejeli določene ukrepe o prepovedi prodaje vozil na notranje izgorevanje z letom 2035. Zdaj se te stvari spreminjajo, ne? Z novo Evropsko komisijo. Ampak številne napake so bile narejene v preteklosti. Ampak Evropa kot taka kljub temu nima alternative. In moramo ustrajati.
In tudi, kar se tiče naše enotne podobe Slovenije navzven, kljub samo jaz mislim, da tradicionalne politične stranke, ki niso podvržene različnim populizmom, kot Nova Slovenija, ko zavračamo populistične ideje, da se bi lahko poenotili do par ključnih zunanje političnih izzivov in tudi enotno nastopali. Zlasti, če imamo okvir, rabimo mir. Rabimo mir, rabimo sredstva in ideje, da ta mir v Evropi zagotavljamo. Ste tudi povezani, seveda, mislim, da v Evropsko ljudsko stranko. Kakšne so te povezave? Ja, Nova Slovenija je del te močne vladajoče politične skupine Evropske ljudske stranke. Sodelujemo na dnevni ravni. Tudi naš poslanec v Evropskem parlamentu, Matej Tonin, je zelo aktiven tudi v sami skupini Evropske ljudske stranke. Kot najmočnejša politična skupina, Evropska ljudska stranka, torej, znotraj Evropskega parlamenta ima ne samo to moč, ampak ima hkrati tudi poslanstvo, da spreminja Evropo v smer večje učinkovitosti in zadovoljstva, dolgoročnega zadovoljstva prebivalcev stare celine. Morda spregovoriva za konec še, zakaj ima politika tako slab sloves. Tudi razni komentarji na izjave poslancev so taki zelo čudni. Pa se to od nekdaj v Sloveniji. Pa ne le v Sloveniji, se tudi drugod po Evropi, pa tudi v Ameriki. Ko sem bil na enem izobraževanju v Združenih državah Amerike pred enim letom pa pol, mi je en ameriški politik dejal, pri nas je isto, ali pa še huje. Tudi ameriška družba, na primer, je razdeljena, toliko je zdaj razdeljena, že dolgo časa ni bila. In tudi drugod po Evropi ima politika pač takšen sloves. Zdaj, ta sloves si jaz osebno želim spreminjati. Se pravi, ključno pa je, da znamo politiki pokazati učinkovitost dejanja, ne pa samo besed. In negativna konotacija o politiki v Sloveniji izhaja ravno iz tega. Samo govorijo, nič pa ne naredijo. Štejejo le dejanja. In to bom jaz zagovarjal venomer, jaz sem operativen človek, operativc, in kar si zadamo, moramo tudi izpeljati, ne pa samo besedičiti o tem. Pa te razne pravijo tudi na zagovorniškim odrom ali pa v državnem zboru si nasprotujete, padajo težke besede, potem ste pa se razumete in skupaj pijete kavo. Zdaj, če padajo težke besede, argumentirane okrog nekaterih temeljnih vprašanj, ko imamo v vidu vizijo, to ni nič slabega. Se pravi, dialog, pogovor, če tudi je težek, deloma iskriv, ni nič slabega. Soočanje vizij in argumentov je stvar demokratičnega procesa. Samo odklanjanje pa žaljenje, nestrpnost, hujskanje, tudi v politiki. In zaradi tega vedno govorim, da potrebujemo dvig politične kulture v Sloveniji in v Evropi. Kajti tudi politika, ali pa politiki, smo ne nazadnje, ne smemo pozabiti, odraz volje ljudi na volitvah. Dvig politične kulture pa je tista stvar, ki bi povrnil zaupanje ljudi v politiko. Zaradi tega naslavljam v bistvu tudi vaše gledalke in gledalce, da so dele neka nova politika, novi ljudje, mlajše generacije, tako, smo tiste, ki verjamem, da lahko pripomoremo k dvigu politične kulture v različnih političnih spektrih in iz različnih političnih polov. Jaz odlično sodelujem z marsikakšnim politikom iz drugega političnega pola. In se mogoče z njim ne bom strinjal v 90%, ampak zaradi tega ga ne bom žalil, niti ne obrekoval. Ampak iskal sinergije, kje je pa tistih 10%, katera so tista področja, ko lahko rečemo, ok, imamo samo eno področje, ampak tukaj ima pa enotna
in šla skupaj pred kamere in to podprli. Jaz mislim, da ja, dvig politične kulture, dejanja so pa tista, ki na koncu le štejejo. In potem boste po volitvah gledali, s kom bi šli v morebitno koalicijo, ali že zdaj rečete, s kom pa zagotovo ne boste šli? Mene zanima, kot sem dejal, razvojna koalicija, koalicije pa se sestavljajo po volitvah. Grem na volitve, gre Nova Slovenija na volitve po dober rezultat, potem pa se začnejo koalicije sestavljati v nedeljo, ponedeljek po volitvah. Želim pa si vlade, ki bo bolj produktivna in da je Nova Slovenija del tega, torej razvoja, vizije, produktivnosti, ustvarjanja za ta naš narod. Je mogoče kaj storiti, da bi bila volilna udeležba morda vendarle višja, ne? Ker načeloma na teh rednih volitvah je kar nizka. Ja, volitve so praznik demokracije. Smo država, ki se je morala to izboriti, to možnost, da gremo na svobodne in demokratične volitve. Torej, jaz že zdaj vabim lahko vse ljudi, da pridejo in dajo svoj glas, kajti vsak glas je pomemben in kljub temu je odločujoč, ne? Pa si mislimo, da ni, ampak že mnogo bilo primerov, ko bo nekdo izvoljen ali pa ni bil izvoljen, ne? Samo zaradi enega glasu. Ne? Torej, tudi volilna udeležba je zelo pomembna znotraj tega demokratičnega procesa. In če nam je bilo, nam ni bilo dano, če nam je bila volilna pravica za svobodne volitve izborjena leta 1991, potem je pač naša dolžnost državljank in državljanov ta, da v bistvu se udeležimo volitev. Mnogi narodi in države bi si želeli, da bi šli na volitve svobodne in demokratične, pa te možnosti nimajo. Torej, mi to možnost imamo, da jim jo izkoristiti. Pa malo poglejmo, kako drugje živijo, ne, da bomo lažje ocenovali tudi svoje. Hvala za tale pogovor in seveda uspešno delo še naprej. Bomo rekli, ne, da politika pa vendarle ni samo sedenje in govorjenje, da je pa treba tudi med ljudi in marsikaj prebrati, odločiti in tako tudi vplivati na življenje ljudi. Ja, najlepša hvala za povabilo in to zagotovo, kar ste dejali, drži. Ne? Če želimo žeti uspehe kot družba, kot narod, kot država, potem je pač potrebno zavihati rokave in delati. Posameznik se ne more razvijati, če ne dela. Zato pa rabi politiko, da ustvari dobre pogoje, da tisti, ki dela, ki ustvarja, ki ima želje in vizije, da lahko potem tudi dobro zasluži. Hvala lepa torej in do naslednjič. Najlepša hvala. Tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za pozornost, lepo se imejte še naprej.